Dobar dan i Boži blagoslov. Danes mi je intuicija, notranji glas povedal, da naj tole preberem mojim sodržavljanom, sobivajočim v deželi Slovenistan. No, pa preberimo. Opomin, Jeremija, prerok. To je zdaj velja za Slovenistan. Sporočajte to v Jakubovi hiši, razglašajte v Judu in učite. Poslušaj vendar to neumno in nerazsodno ljudstvo, ki ima oči, pa ne vidi, ušesa pa ne sliši. Mar se me ne bojite, govori Gospod, in se ne tresete pred menoj, ki sem postavil sepino morja za mejo, kot večno pregrado, ki je ne more prestopiti. Čeprav se zaletavajo valovi, ne morejo nič, čeprav bučijo, ne pridejo čez. A to ljudstvo ima trmasto in oporno srce. Obrnili so se proč in odšli. Ne pravijo v svojem srcu, bojmo se Gospoda svojega Boga, ki daje jesenski dež in pomladanski dež ob svojem času, ki nam ohranja tedne določene za žetev. Vaše krivde vam to odmikajo. Vaši grehi odvračajo srečo od vas. To vam govori Gospod za Slovenistan. Malo kdo bo to razumel. Jaz bom vam takole povedal. Predvsej ljudem je že jasen, da svet vodijo satanisti za svojimi uroki, čarani simboli, prostozidarskimi satanističnimi, zmaji v raznih mestih. In to je vse malikovanje. In to malikovanje iz liberalnih, ateističnih vrst in cerkvenih vrst bo uničeno skupaj z malikovalci. In se vam bom zdaj v razodetju, si preberte. Kaj vas čaka, malikovalce? Mi se zdaj nahajamo v razodetju. Naš čas preroški je razodetje. Razodetje je pa vojna v podzemlju Ukrajine, liberalnemu, je pa rdeči kon, ki mu je dan meč. In to so pečati. Da boste vedeli, kje se nahajamo. Ko je otrgal drugi pečat, sem slišal, kako je drugo živo biti reklo: pridi, teda je prišel drugi konj, rdeč kot ogenj. Tistemu, ki ga je jezdil, je bilo dano odzeti mir z zemlje. Tako, da se ljudje kolijo med seboj, in dan mu je bil veliki meč. Blagoslavljajte vse, ker so ljudje obsedeni z demoni, zato se kolijo med seboj. Na to Ukrajino je ena velika črna magija bila narejena. Za strani velikih čarovnikov, svetovnih, ki pa sedijo v Združenih narodih in Evropski komisiji. In Vatikanu. Bog z vami. Blagoslavljajte in vse vam bo dano v vašem srcu. Boste dobili odgovore. Tlele imate pa malo hitrejšo izbiro za iskanje besed. Bog z vami in blagoslov vsem.